spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni. Danes bomo gostili slovenskega pisatelja Tadeja Goloba. Tadej, pozdravljen. Pozdrav. Pravzaprav bi moral v osnovni napovedi reči alpinista in pisatelja ali pa hribolazca in pisatelja. Meni ste se pa v spomin vtisnili predvsem kot novinar Playboya. To je bila stvar, ki se vam je tak zavidal, čeprav ne morda zaradi nagih žensk, ki so na slikah, ampak zato, ker je to edina svetovna revija, ki je negovala kvaliteten intervju. Jaz moram reči, da sem zelo nekako si želel delati intervjuje. Ne? In ko sem dobil to priložnost, sem se nekaj časa počutil zelo na oblakih. Ne? In to sem delal, mislim, da več kot 10 let, niti ne vem koliko časa, 10 ali 15 let. In so bila obdobje vmes, ker sem se rahlo naveličal, ampak proti koncu sem ugotovil, da me to v bistvu še vedno zelo veseli. Ne? Ker to je en tak format intervjuja, ki je zelo dolg. Ne? Mislim, da v slovenskem jeziku, v slovenskih časopisih daljšega ni bilo. Pri katerem sem lahko pač nekako temeljito izprašal sogovornike. Ne? In je bilo, to je edina stvar, ki je v bistvu tudi pogrešen. Možnosti, da res pišeš, da se razpišeš, ne? Ker ja. sicer smo novinarji vsi stisnjeni v tistih dve tipkani v neko učinkovitost zapisanega. Ja, jaz sem na voljo 40 tisoč znakov, kar je v bistvu ena desetina poprečnega slovenskega romana, ne, v enem intervjuju. In tu se je dalo kaj narediti. Ja. Potem sem delal tudi za druge medije, mislim druge časopisne hiše, kjer so bili intervjuji dolgi tam po 8 tisoč znakov. In tam v bistvu končaš še prednji si začel. Ja, to je dve strani v Nedeljskem, recimo, ja, nekaj recimo, takega, ja, pa slika, ja, pa to. Ja. To je petkrat več, to se raztegne na 10-15 ja, strani. Tam nekih 11-12 strani, ja, ja, to skupaj s fotografijami, ne, v reviji. Ja. Zdaj, česar nikoli nismo vedeli, je Playboy je pravzaprav Hefnerjeva blagovna znamka, potem so bile pa slovenska izdaja, srbska izdaja in tako naprej. Je kdaj možno bilo ta premik, da se slovenske izdaje članek, da pride v ameriško? Je, seveda je. A ste imeli kaj takega objavljena? Slavoj Žižek recimo je objavljal prvenstveno v ameriškem Playboyu. Jaz sem imel recimo objavljen intervju, skrajšen intervju z Janezom Drnovškom je bil objavljen v enem od tujih Playboyov, zdaj pa ne vem, ali v bulgarskem, ali katerem, potem je bil z Božotom Dimnikom v nemškem Playboyu objavljen intervju. Je bila seveda ta možnost, ne? Ampak zdaj, da bi pa, ne vem, jaz sem si želel potem delati intervjuje z ljudmi, ki imajo nek svetovni sloves, ne? Z Markom Žirardelijem sem naredil, pa sem imel recimo prav željo, da bi delal z ljudmi, kot so Gari Kasparov in taki. Ampak seveda, potem pa tu ni so finančne ovire tako in je ta ideja potem umrla. Ne. Čeprav je časopisne intervjuje vendar le lažje delati kot to, kar jaz počnem, absolutno, ker tu pa moraš tako fizično priti v studio in ampak recimo, če bi s to idejo prišel, bi moral na nek način svoj denar obložiti v to, ne, ker recimo Američani tega ne bi plačali, ker imajo svoje. Ne. Potem je pa tu še vprašanje prevodov in vsega, ampak nekaj časa sem se igral s to idejo, da bi delal in v studiju. Slovenska izdaja Playboya je vendarle bila bogatejša, kot so povprečni mediji v Sloveniji, kar se radodarnosti tiče. Finančno mislim. Ja. Ne, to je bil v bistvu bolj ali manj zelo bleščeč vides na znotraj pa proletariat, kako posod. A ni? No, jaz sem imel minimalce na koncu. To je bila potem tista odločitev, ko se preklopiš, ko ti je dosti tega, pa greš v to pisateljevanje. Ampak greva najprej tam, z Davom Krničarjem sta šla na Mount Everest. Ja. In on se je spustil s smučkami dol. Vi ste pa bil pravzaprav kronik, biograf, kako? Ja, jaz sem bil član te podporne ekipe. Ne? Ja. Pred Everestom sem imel že en 8000-ak za seboj, da vlagiri. 2 leti prej, tako kot recimo tudi Matej Flis pa Grega Lačen, ko smo Matej Flis niti ne, no, ekipa, ja. In mi smo bili tisti, ki naj bi pač pomagali Davu, naj bi tudi posneli zadevo, jaz naj bi pa tudi knjigo napisal o tem.
jaz moram reči, da jaz sem tudi tisti, ki je na nek način Dava spoznal z glavnim sponzorem, ki je bil direktor tega Playboya. Ne? Uh-huh. In ene reklamne agencije. In jaz moram reči, da sem to naredil tako z eno figo v žepo. Ne? Sej, če nikomor ni uspelo, tudi njemu ne bo. Mislim, tisoč stvari gre lahko narobe. In pač gremo tja, potrudimo se, dobili bomo priložnost splezati na vrh sveta, zdaj pa verjetno pa ne bo uspelo. Ne? Ampak mi smo prišli tja in smo imeli dejansko res srečo za sem. Ne? Z vremenom, z snežnimi razmerami, mi smo bili tam dva meseca samo sonce sijalo, kar sicer v tem letnem času ni tako zelo redko, ampak da bi pa res brez prestanka pa dejansko. No. In, kaj pomeni tam zgoraj potem, ko je tako lepo vreme, temperaturami pa to? Ker tam se zmrazim. Ja, mislim, da na vrhu je bilo tam okrog minus 30. Ne. Uh-huh. Ampak jaz sem bil že na v bolj mrzlih krajih, recimo v Yukonu, tam na severu Kanade, pri Aljaski, kjer je bilo februarja minus 40, ampak je to drugih minus 40. Ne. Tam je nadmorska višina nizka, zrak je gost. Na vrh Everesta je pa samo tretjina tega zraka ki ga zdaj dihava. Ja. Uh-huh. In to se pozna. Ne. To je absolutna razlika. Ne. Ste imeli te težave z ko so to prividi eno drugo zaradi pomanjkanja kisika? Jaz sem imel težave pri sestopu ogromne. Ne? In to preprosto zaradi enega razloga, ki se mi je ves čas pri alpinizmu ponavlja. Jaz ne morem prav veliko pojesti. A male količine, potem pa nimaš energije? Tudi zelo utrujen sem prišel vsakeč do teh višinskih šotorov in sem bil toliko zmatran, da se mi ni dalo recimo vode prekuhavati za čaj oziroma snega prekuhavati, nekaj to traja za en liter, da ti narediš iz tistega snega liter vode, to je eno uro trdega dela in potem sem rekel tam koto šotora čepel in sam mir mi dejte. In to se mi je seveda, ker so 5 dni na gori seštevalo in do vrha je šlo v redu, ker me je ta nek adrenalin gnal, ker sem se pa obrnil na vzdol, sem pa vedel, da smo v težavah. Ne? In tist moj sestop je bil zelo, zelo tak epski. No. Tam sem imel najhujše težave. Mi smo se vračali iz vrha Everesta in na vrhu nismo mogli pobrati teh kamenčkov za spomin, ker je to jesenski del, ko je cela gora pokrita snegom zaradi monsunskih padavin poletnih. Potem smo se tam na južnem vrhu na višini 8700 metrov ustavili, ker je ena skala gledala ven iz tistega snega. In smo nabirali tiste kamne, nabrali, jaz sem Mateja prosil, ne mi jih dal na hrbtnik, ker ne snemam. Ne. In to je zadnje, česar se spomnim. Ne. Naslednje, kar se spomnim, je pa to, da jaz sedim v snegu in nikjer ni nikogar. Ne. Zdaj, jaz sem zaspal, ona dosta šla naprej, tudi zato, ker je Grega pomrznil po nogah in sem mu kasneje skrajšal prste za ne 2-3 členke. In sem se poskušal pobrati in ni šlo. Ne. Noge mi niso držale. Ne. In potem sem jaz tja do tega četrtega višinskega tabora na 80 metrih praktično poriti predrsa po urah in urah. To bi bilo genijalno novinarsko vprašanje, a ste preživeli? Ja, to bi bilo luštno. Ja. Ne, kako se je končalo? Ja, končalo se je, mislim, v mes je bilo še vprašal sem o prividih in ena taka hecna en tak hecen moment je bil, ko se mi je ponovil, ko sem ga še enkrat prej doživel, da ko sem se pač plazil tam dol poriti in sem ves čas slišal neko stokanje, ne, neko jamranje okrog sebe. In me šlo zelo na živce, ne, mislim, kot za to prihaja. Ne. Pol po enem času sem gotovo, da to jaz, ne, jaz delam, ampak da slišim kot da nekdo drug. Ne. In potem so bili neki zapleti in v glavnem 2 dni sem rabil, da sem nekaj. Zdaj pa začniva z najnim intervjujem. Ja. Vi ste od Lenarta doma. Ja. Ki vrag vas je v planine pripelo? Kako ste prišli? Ne vem, to je bilo v meni. Jaz sem recimo v Lenartu vedno pogrešal skale, ne, da ni, to je vse zeleno. Ti griči in to in edino, kar je bolj kamnito, je kadar je kak peskokop ali pa šoder jama. Ne. Ja. Pa ko so gradili recimo bloke v Lenartu, ta gradbišče, smo tudi s ti glini nekaj plezali. To je bilo očitno v meni, ker tudi ko smo šli na morje, mene je sicer morje seveda zanimalo, ampak še bolj obala ta skalna. Ne. Ja, pa ko smo se z Lenarta peljali recimo kdaj v Zagreb, tam mimo Ptuja,
tam proti hrvaške meje se jaz spomnim kot otrok, da so bile neke skale tam v cesti in sem jaz to gledal. In, okoli Borla. Ja, ja, verjetno. In koliko sem se zdaj pred leti enkrat peljal tam, nobenih skal nisem videl. Ne. Izgleda, da so bile neki kupi peska že dovolj takrat, da sem se to predstavljal. Ne. In kdaj ste se te vklopili v to neko planinsko po dejavnost? Vojski, po vojski. Mislim, prej sem bil že član planinske dejavnosti. Jaz sem si v vojski naročil eno knjigo, ki je takrat išla 100 najlepših slovenskih smeri v Alpah od Tineta Miheliča. In sem mislil, da bo to neka taka velika knjiga z barvnimi fotografijami, prišla pa ena taka dosti... Brošura. Ne, knjiga sicer, ampak črno-bela, dosti slabe fotografije tistih sten, tehnične skice, smeri, za plezalce, ne, kar jaz takrat nisem bil. Ne. Ampak sem vse to prebral parkrat in potem me je pograbljal. Ne. In s kom ste se začeli to dejavno? Vse ne moraš čisto sam? Ne, jaz sem se vpisal na en alpinističen odsek železničar v Ljubljani, ker sem videl en plakat za avtobusa v Mosta. Ti so bili zmeraj močni, ne, železničar? Ti so bili, v Ljubljani imaš dva močna ferajna oziroma alpinistična odseka, to sta Matica in Akademik. Ne. Ta železničar je bil tak nek produkt jamarskega društva, ampak jaz sem pač ta plakat zagledal. In v nekem trenutku je eno generacijo pred mano, pa z mojo generacijo je bil to en zelo kratek moment, ko je bil to po mojem najboljši odsek v Ljubljani. Ne. Potem je pa to leta 96 se zelo brutalno končalo, so trije umrli in je bilo konc tam. Kaj umrli naravne smrti ali na svečah? Ne, v hribih. A v hribih? Ja. Trije člani železničarje? Ja. Najprej Vanja Furlan, ki je tu v Mojstruki, v eni taki precej rekreativni smeri, da rečem, delo izpit za gorskega vodnika, pa Bojan Počkar, pa Žiga Petrič, pa v Himalaji. Kako ste pa potem se priključili tej Kaničarjevi zgodbi? Na kak način ste se spoznali? Jaz sem bil takrat urednik plezalske revije Grif. In je... To je kar nekaj časa trajalo, ta Grif, ne? Ja, 7 let smo jaz dajali, ja, se mislim. In je z Davotom smo naredili en član, ker on je leta 96 prvič poskusil smučiti z Everesta, takrat z tibetanske strani, z Kitajske se pravi. In je imel smolo, da je to bilo prav takrat, ko je tisti znameniti vihar izbruknil na Everestu, ko mislim, da je 11 ljudi umrlo. On je pa zgubil dva členka na roke, tudi zaradi poročnega prsta, ki ga je imel, pa je prekinil cirkulacijo. No in takrat on seveda ni opustil teh sanj, da bi smučal in nekako sva se o tem pogovarjala. Jaz sem rekel, gledaj, jaz pač poznam tega direktora, lahko omenim, ne, pa mogoče on pač nek konzorcij sestavi skupaj, ki bo ta denar skupaj spravil, ker je šlo pa za ogromne denarje. Ne. In na koncu se je pač to nekako sešlo, vse skupaj seštelo in išlo. Knjiga je nastala potem? Knjiga, jaz sem takrat pograbil to priložnost, ker sem imel zmer nekako sem to željo po pisanju knjig gojil v sebi, ampak se nisem lotil. In takrat sem se pa prav dvignil roko in sem rekel, če bo kdo pisal knjigo, bi jo jaz. Ne. Neko zunem. To je bila prva potem knjiga. To je bila prva. Ja. Izpod peresa Tadeja Goloba. Ja. Potem pride pa ena serija, kar prvi je bil Vilfan portretov. Biografskih romanov, kako bi to človek rekel, za katere je vse značilno, da so pisani več ali manj v prvi osebi jednine. Ja. Torej, portretiranec pripoveduje o sebi, svojo življenjsko zgodbo. Ja. Mislim, jaz, vse so me že vprašali, pa mi tudi ponujali, da bi delal biografije ljudi, ki so že mrtvi. Ne? Recimo Vito Mila Zupana, pa sem odklonil. Ne? Ker, to se mi zdi, da je zgolj nek približek, ne? da jaz pač preprosto ne morem se v živetu v glavo Vito Mila Zupana, predvsem je pa on že itak pisal sam. Ne? Boljši kot Miro. Mislim, od kogarkoli pač. In zato se mi zdi, da na ta način, na kakršen ga jaz delam, da je ta tretja oseba, oziroma prva osebna pripoved, da je edina možna. Ne? Zdaj pa, nabralo se jih je pa kar nekaj, tako če zelo hitro greva po vrsti. Vilfan Dragič, Alenka Bratušek, Predin, Čeferin, ja. Zoran Predin. So koga spustila? Milena Zupančič. Milena Zupančič, ja. Najprej me, čeprav je nelogično, da bom najprej to vprašal, a so bili vsi zadovoljni s proizvodom, ko je prišel na trg? Ja. Vsi vaši sogovorniki so bili. Ja, vse drugače ne bi išlo, ne. Ampak mislim, da so bili, ja.
lahko rečem. Taktika je zmeraj ista, sedita, on pripoveduje, vi snemate, zapisujete. Na diktafon, potem to pretipkam in v osnovi tega, kar imam pretipkano, potem oblikujem. Koliko časa traja? To je zelo različno. Z Vilfonom sva delala, mislim, da 2 leti, ker je bila prva knjiga, pa nisem čist... Bil siguren, Maca. Nisem bil soveren, tudi Petra je bilo na nek način strah, kaj bo padlo od najo. Z Mileno sem delal tudi leto pa pol. Zdaj pri Alenki Bratušek in Petru Čeferinu je pa moralo iti hitreje. Sploh pri Petru Čeferinu se je mudilo, ker je hotel knjigo za svojih 80 dan. Jaz pa prej nisem mogel začeti in sva jo v bistvu naredila v dobrih 3 mesecih. Ta nespodobni odvetnik, pravzaprav se zgodba njegova začne z primerom tega Periča, ki naj bi umoril svoje starše na morju. In Čeferin je pravzaprav cel čas verjel, da to ni res. In ta postopek, ki je zelo zahteven, zelo tudi Čeferina postavlja cel čas v neko luč enega Don Kihota, ki se bori z nečim, kar je vnaprej obsojeno na propad. Je pravzaprav bolj v paragrafih, kot v življenjski zgodbi dr. Čeferina. On tudi v knjigi priznava, da se je tega primera oprijel popolnoma in se mu predal zato, ker mu je takrat umrla žena. In je nekak to žalost pregnal z delom. Ampak jaz imam seveda tudi stike z drugo stranjo. Eden od ta izvedenec medicinske stroke, ki je v bistvu pričal proti Periču. Kdo Balažic? Balažic je moj strokovni sodelavec pri kriminalkah, če lahko tako rečem. Imam tudi stike z ljudmi na Nacionalnem forenzičnem laboratoriju v Ljubljani in seveda ti so čvrsto pripričani, da je Perič kriv. Storilec. Ja, in da je dobil pravičnih 30 let. Kako se je sploh razpletla ta zgodba? Zdaj on sedi? On sedi, on je odsedel že 15 ali 16 let in jih bo še naslednjih nekaj. Kako hitro čas gre, ne? Mam, ki smo zunaj, ja. Ja, ne, ker imaš občutek, da je to bilo včeraj, ko se je to vse skup zgodilo, zdaj pa nenadoma ugotoviš, da on že sojenjem vred, če sedi toliko let, ne? Ja, pa sej ta morilec, ki je ubil moža Milice Makoter, je dost podobna zgodba. Mislim, da tudi odsedel že nekih 15 let. Ja, skoraj proti koncu že počasi bo šel Žalik. O njem njegove zgodbe niste pisali? Ne, nisem, ampak sem prišel tudi v stik, zato ker je Mileno Zupančič se takrat zelo postavila na stran Milice Makoter, pa ker sta bila odvetnika Milice Makoter takrat Peter Čeferin in Aleksander Čeferin, ki sta ji pravzaprav uredila, da se je potem s prostosti uspela brant, ker če bi dobila tudi ona 30 let. Takrat, ko bi morala biti obsojena, sta odpovedala. Odpovedala, odpooblastila. To so triki advokatski in sta dala Krstiča not, v to zgodbo. Ja, prav zanimive zgodbe. To je zdaj delno naše novinarsko delo, delno potem takrat, ko ste začeli kot pisatelj, pisateljsko delo, naletiš, ko tako v ozadje prideš zgodbe. Ja, mislim, to je pač ta tudi zanimiv del tega poklica, recimo, da zvem marsikaj. Ja, pri nespodobnem odvetniku je predvsem to, da ko mu uspe obraniti nekoga, za katerega je javnost prepričana, da je kriv, potem se njega prime en sloves, da je pravzaprav so kriv. Ja, Petra so imenovali mafijski odvetnik, vse živo so mu pač nespodobni odvetnik, ker so tudi dala naslov, za katerega so se oba takoj strinjala, da mora biti pravi. Ampak on ima pač eno svoje prepričanje in za odvetnika mislim, da je to edino pravilno, da mora za stranko narediti vse, ker če bo on začel tehtati, zato je sodnik. On mora verjeti stranki. Mislim, vse je sodnik tam zato, da odloči, ali je nekdo kriv. Zdaj, ko ste se v te zgodbe vrgli, ljudje dosti krat pravijo, kako to, da se ne obsodijo neki ljudje, za katere vsi domnevamo, da so krivi. Ene kurje tatove, kot se temu pravi, pa se zlahko obsodi, imajo višje kazni in tak naprej. Kaj je, imamo boljše advokate ali boljše sodnike? Jaz mislim, da imajo seveda ti, ki imajo denar, več vpliva.
zato. Sej, če pogledajo zadnje odločitve ustavnega sodišča, ki so pač... Vrnejo denar. Ja, ki so na nek način prepovedali obravnavo nezakonito pridobljenega premoženja pred nekim datumom, kar je seveda za mene čisti nonsens. Od tega ljudje, kot sva jaz in ti in večina najnih gledalcev, ne bova imela nikoli nič. Te človeke pravice, ki so si jih ti bogati pridobili, so seveda samo za njih. To so nadpravice ali pa ja, pravice nad ljudi? Ja, to so pač pravice, ki se pravi, ti lahko, tebi ni treba pojasniti, kako si pridobil premoženje, če si ga pridobil pred nekim datumom. To je bedarija, ne. Mislim. Ja, imel sem tukaj tudi eno ustavno sodnico in takrat se dejansko sprašuješ, ali je to ustavno sodišče tisti nadorgan, nadpošten organ kot pri nas je zelo spolitiziral in kapitaliziral. Če lahko vnaprej z veliko zanesljivost napovem njihove odločitve, glede na njihovo politično orientiranost, potem res ne vem, zakaj jih imamo. Ne. Je problem. Seveda je problem. Ne. Ampak problem je tu, jaz mislim, da je, to sem tudi v svoji novi knjigi napisal, da bojo s časom ugotovili, da je ta neka desničarska orientiranost, neka genetska napaka v človeku ali pa pridobljena v vzgojo in da se bo dalo to s časom ozdraviti. To se mi zdi, da... mislim, ker pošten levičar bo tudi nepoštenega levičarja poslal v zapor, desničari so pa nekako, ne vem kaj. Imajo nek ja, našli program. Bo tisoč in en program, s katerim bojo to prikazali kot... Naši niso nikoli krivi. Ja, ne, to počnejo. Ne. Tako približno. Dobro je, midva se prišla do prve polovice pogovora. Morda se bova pozneje še malo ukvarjala z temi biografijami, z nekaterimi značajskimi lastnosti intervjuvancev. Potem bova pošla na ta drugi del vašega posvetljevanja, to pa je kriminalke. In smeh, kot čoln in bled, kot ti in jaz, kot čebela in cvet, kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot Radenska in Srca 3. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topli sprejem. Zdravje si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov.
Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Modri fon preseneča z elegantnim Samsungom Galaxy J6 po idealni modri ceni. Priporočamo pa tudi vznemirljivi Samsung Galaxy S9 Plus v kompletu s športno uro. Telekom Slovenije. Citroen C4 Cactus. Nova kombi limuzina z vzmetenjem s progresivnimi hidravličnimi omejevalci Citroen, ker je vaše življenje že tako dovolj živahno. Citroen. Tadej Golob, novinarstvo ste pustili, ker preprosto se vam je zdelo, da to ni to, mislim, zaradi česar bi? Predvsem sem se ga rahlo preobjedil, ne, to je ena stvar. Druga je pa ta, da finančno ne znese več. Ne, za nekega prostega strelca oziroma freelancerja, kot sem bil jaz, so honorari tako nizki, da bi moral delati, ne vem, 16 ur na dan, da bi neko normalno plačo spravil. Pri enih teh medijih, za kateri bi človek mislil, da imajo ogromne naklade, pa tak naprej, ja. Ker so komercialni mediji, so honorari tak, 2 evra, 3 evra na stran, tipkano. Pa recimo, ne, vse lahko dam en primer. National Geographic slovenski, za katerega sem tu pa tam kaj naredil. Je zelo ugledno zgleda. Ja, pa zelo rad naredil, ampak honorar recimo za člane, ki ga objavijo na 10 straneh in s katerim imaš mesec nekaj dela, 250 evrov. Od tega človek ne more preživeti. Ne. In tu pač ni bilo neke računice, sem moral najti neko drugo zadevo. Ne. Jaz sem so v mestu razmišljal, da bi se loto enega dela, ne vem, da bi se izučil za keramičarja, pa bolj honorarno delal kot novinar ali pa kot pisatelj. Torej, da imaš, dopoldne polagal, da poskrbiš za družino. Ampak seveda, da gledam to, kako sem spreten z rokami, pa to po moje. Bog pomaga tisti, ki bi imeli svoje kajnice. To bi bilo take gaudijevske kopalnice. No, rekel sem, da bova poskusila vse malo, na kratko, vaš en kratek poskus orisa sogovornikov. Per Vilfan. Asociacija, kako? Znotraj knjige ali pa ta del, ko sedita skupaj pa delate. Ja, on je bil divji deček jugoslovanske košarke. Zmeraj so rekli, če ne bi bil tak divji, bi boljše košarko špilo, ampak če ne bi bil tak divji, sploh košarke ne bi špilo. Ja, tak približno. Seveda, nekako tako, ja. Mislim, meni je samo žal, da je poskušal Sloveniji in Olimpiji dokazati ne vem kaj in tam zgubljal na nek način svoje najboljše leta. Ne. Se mi zdi, da bi, ne vem, moral ostati pri Jugoplastiki ali pa pri Partizanu in ga tam nosil po rokah, imel bi naslove državnih prvakov. S tem, da pa jaz moram reči najboljših sogovornikov, ker sem jih imel. Ja, on je od njega zelo rad govori in dobro govori. Od njega bi se morali slovenski športniki učiti nastopanja pred kamero in neke elokventnosti, ki je pa dobil s tem, ker je bral knjige, ne? Ker se pravi, bi morali vsi početi. In definitivno je šampion bil na lanskem evropskem prvenstvu kot reprezentanca, tako tudi Per Vilfan. Absolutno, kot komentator vsega skupaj. Ne? Ja, jaz njega najraje gledam. Ko je cela Slovenija drla na tekme, v Celju so čakali na potne liste, ja. Da so lahko šli. Mislim pa tudi, ima nek nivo, ne samo pač strokovno, ker se seveda spozna na te reči, ampak ne uničuje slovenščine, kot to počnejo njegovi cenjeni kolegi, ne. Uh-huh. Predvsem košarkarski. Dobro, zdaj so pri Gogiju Dragiću. On včeraj je dal 26 točk. Ne. Ja, pa se zgubil. Ja, to je vseeno, glavno, da jih on dal. Ne, prvih šestih minutah je dal 10 pik. Ja, ne, on je
on je primer tega, kar se da z neko ustrajnostjo pa z neko žilavostjo doseči. Ta njegova ameriška zgodba od samih začetkov pa samo je Houston, to je to je samo je talent tudi, ker gre brat dela v istih razmerah je delal v istih talent, razmerah pa nikdar ne bo tega dosegel, kar je Gogi dosegel, ne. Ma tudi smolo s temi poškodbami in to. Jaz sem se vedno želel, meni je bilo vedno rahlo žal, da nima tega meta, ne, da ni te mehkobe naravno imel. Se zdaj jo pridobil pa zadeva, ampak če bi imel pa še ta met. To, kar ima mali Dončić. Ta mali Dončić je v tem dosti močnejši. Ne? Po moje, ja. Kaj vam je želja malega Dončića tudi narediti enkrat? Zdaj, ta trenutek sem se nažal v biografiji, moram reči. Dajte me vprašati enkrat kasneje. Ubijati gremo zdaj pa to, moriti pa. Ja, ne, seveda bi, ampak za biografijo mislim, da moraš imeti nekih minimalnih 30 let. Ni dovolj, da si dober, moraš imeti tudi. Ja, zanimljivo je vsekako. Dobro, potem pridemo do, zdaj kronološko, če gremo, kdo je zdaj naslednji. Ja, najprej je bil Peter Wilfon, potem je bil v bistvu Zoran, ne? Zoran Predin. Ja, Predin. No, ajde, kaj s Predinom? Jaz sem Predina, podobna zgodba kot Wilfona. Wilfona sem čudoval, ko sem bil star, ne vem, nekih 10, pa do 20. Se bili celo tam se družili v Mariboru. Nisem ga poznal prej. Ne, oni, fanti, ja, Wilfon pa Predin. Ja, seveda. In podobno je z Zoranom. Jaz sem nekako prvo ploščo njihovo Lačni Franc sem zamudil, Adio pamet sem bil pa že zraven. Ne? In sem tudi tisto prvo ploščo nadoknadil. Recimo Adio pamet znam še danes verze na pamet. Ne? To, kar sem preposlušal. Ne? Tako da, to sem nekako, meni je šlo vedno na živce, ko so delali te neke lestvice najboljših rock skupin vseh časov v Sloveniji in so se Lačni Franci praviloma uvrščali na tretje mesto. Pankrti, Buldožeri pa Lačni Franci, jaz sem bi to seveda gladko obrnil. Ne. Lačni Franci. No, koliko časa ste delali intervju z Zoranom Predinom? Pa se ne govori. Ja, govori počasi. Kar je v redu, zato ker ko pretipkavaš, ni treba doskrat ustavljati. Ne. Ampak tist, kar pove, pa je, ima neko težo, pa je precej čisto, ne, ni nekih teh medmetov, pa ajo, kaj so problemi. Na ZVP je kdo prej? Alenka Bratušek z njimi Mičevli? Ne, potem, zdaj, če greva kronološko, potem je bil, mislim, da Goran Dragić tretji, četrta je bila Milena. Milena Zupančič, ja, potem bila Alenka Bratušek, pa Peter Čeferin. Milena Zupančič. Ja, jaz sem z njo... Bohinjska bela. Mislim, zgodba se začne čist nekje druge, v Nepalu v bistvu. Ne. Jaz sem bil takrat leta 98 s to slovensko mladinsko odpravo na 8000-ako, tu Davo Karničar bo takrat zraven, naj bi smučal. In mi smo seveda pač prileteli v ta Nepal, 4 dni bili v Katmanduju, da smo uredili te neke zadeve. Ne. In potem smo šli naprej v Pokaro in od tam pač proti Hribu. Ne. In tiste zadnjo noč pred bi šli, mi zapustili Katmandu, smo šli seveda ven, bili smo zelo mladi in smo pač ostali do zgode zune. In potem nas vem, da nas je Tone Škarja metal iz tistih sop in da smo sploh ulovili letalo in pokara. In potem pridemo vsi mačkaste ven z tistega letala, gremo na avtobus, ki nas bo odpeljal še zadnjih 20 km, dokler je cesta, potem pa peš. Jaz pridem na avtobus in dvignem glavo in zagledam Mileno Zupančič. Ne. Se spomnim, da sem rekel enemu kolegu tam, ko za mano šel, sem rekel, jaz sem še zmer pijan, jaz vidim Mileno Zupančič. Ampak je bila takrat misija Unice, pa nihče nam pa ni povedal, da bo šla en kos poti z nami v prvih 3-4 dni. Ne. No, potem sva se naslednji srečala nekih 9 let kasneje, ko sem naredil z njo intervju za Playboy. In je bil zelo sem fajn intervju, takrat sem si prvi zaželil, da bi delal biografijo z njo. Ne. Ampak je moralo miniti še nekih 9 let, da smo potem se dejansko tega lotili. Ja, ta zgodba z Dušanom Jovanovićem pa Racom Poličem je zanimiva, zdaj ta predstava, ki jo imajo, ja. Ko se pogovarjajo, bivši pa sedanji pa. Ja, jaz sem to, seveda sem Mileni rekel, da brez tega pač te knjige ne moramo narediti, ne, ker to je postalo del nacionalne zakladnice. Ampak ni bilo nobenih težav. Jaz vem, da sem se z Racem dobil v Ljubljani v enem
in pač lokalo. In, tam čez cesto od Slovenske. In, sem ga vprašal, kako je s tem in on je to mirno razložil. Vsem sem rekel, rad, super, mislim, res fajn, hvala ti prav, to je vse, ti še kaj povem. Da, in Dušan podobno. Ne. Se mi zdi, da se sem tudi Mileni rekel, da imam tak blag občutek, da, da se sami že na nek način norčujejo Slovence, ko nam prodajo to neko zgodbo. Ne. Ja. Oni so to s tem že zdavno zaključili. Milena je dejansko umetnica od glave do pete. Ja. Ona je prvič je izjemna igralka. Ne. Tist, kar sem gledal, sem vsakeč znova navdušen. In drugič je pa izjemna oseba, ženska. Ožigosalo ali pa zaznamovalo je pa Cvetje v jeseni. Ne? Ja, ampak... Kamorkoli pride, začnejo s tistimi ja, citrami. Ja, seveda, ne, tudi mi, recimo takrat, ko smo se s tistim avtobusom peljali, smo začeli mrmrati, ne, te citre, kot za Afrikance. Ampak k sreči je to ni nekak... obremenjevalo. Ne. Je bila vesela takrat, da so pač ljudje vzeli za svoje to in danes. Imela je pa to srečo, da je delala s Klopčičem, ki je pol zelo različne vloge ponudil. Uh-huh. Ni bila obsojena na igro presečnikove mete še naslednjih 10 let. Uh-huh. Zdaj prihajava potem do Alenke Bratušek. Uh-huh. Zanimiva zgodba, ker na nek način zaradi tistega kiksa v Evropskem parlamentu ima ona tudi en negativen prizvok ja. Pri večini ljudi. Ja, kako ste jo vi spoznali? Jaz sem jo spoznal Uroš Grilc, ki je bil v njeni vladi minister za kulturo, uh-huh. je moj znanc. V bistvu so se srečevala po plezališčih. Ne. On je izjemen plezalc, je bil, ne vem, če še pleza. In on me je poklical, da bi pred volitvami pač to knjigo dali ven. Jaz sem bil takrat sem že delal Mileno, ne, in sem mu najprej rekel, da ne morem, ne, da časovno preprosto ne bo šlo. Ne. Po sem začel razmišljati o tem in me začel odgovoriti. Pa niti ne, to je nar, sej vredno, ne, to nar sem rabil, ampak zrajcal me je to, ne, to, ta svet politike, ki ga nisem poznal in pa še to, kar se mi je zdelo, kot si rekel, da se je dela krivica na osnovi nekih teh novinarskih umorov, ki se igremo. Govori angliško približno tako kot Melania Trump. Ja, recimo, ne, ali pa kot poprečni Slovenc, nič ja. Boljš, ne, nič slabši. Predvsem pa govori nemško boljš, ne, ja, veš, če mm-hmm. smo že pri tem. In sem se tega lotil in tudi spoznal zelo zanimive ljudi, ne, ker sem koncept naredil podobno kot pri Goran Dragiču, da tudi drugi te sopotniki povejo svoje, recimo Uroša Čuferja, ki je bil finančni minister njen. Ne. In predvsem spoznal, da to, da smo se mi izvlekli iz tiste krize, v kateri smo bili leta 2013-2014, ni samo umevno, tako kot mislijo Slovenci. Ne. Ja, eni so imeli povsem druge ideje s Slovenijo. Ja, recimo, ja. Ja, takrat so nekateri pač grozili trojko, s trojko. Ne. Ja. Pa to niti ni bila grožnja, to je bila realnost, ki se nam je obetala. Ne. Uh-huh. Tist je še najmanj, kar je z Janez še zamerim. No, drugače, no, kot ženska, kakšen tip človeka je Alenka Bratušek? Izjemno delovna. Ne. Vse, kar bomo zdaj videli, kot ministrica za infrastrukturo. Ne. Uh-huh. Jaz sem bil vesel, da je to delo dobila. Ne. Jaz bi si jo sicer želel tudi kot ministrica za finance, ne, ker to je ženska. Jaz v šali rečem, ki obvlada Excelove tabele, ne, in, uh-huh. in zna ta proračun sestaviti, ki je neka hrbtenica delovanja vsake vlade. Sem pa vesel tudi, da je ministrica za infrastrukturo, ker bomo končno dobili ta nesrečni drugi tir. Ne. Pozivam Slovence naj spremljajo. Očitno prečiščen, glede na tisto idejo, ki so SMC-jevi imeli. Ja, ja. Bo verjetno Alenka stvari nekoliko tu zabremzala. Tu bo zdaj to, kar dostkrat pogrešam, bo tu en red. Ne, bo. Uh-huh. Upal bi si skoraj napovedal, da bojo Slovenci če bo ta vlada zdržala in če bo imela priložnost po 4 letih precej lepše o njej mislili, kot so mogoče da zdaj. Dobro, zdaj Čeferina sva že omenjala, tudi zanimivo je, ne, da tudi cela družina Čeferin je tako ali drugače zelo prepoznavna. Ne? Ja. Oba sinova, hčerka. Ja, vsi so, sem je uspelo. Ne? Ja. Mislim, da je pač ta osnova, ki sta dala oče in mama, da se tu seveda zelo pozna. Ne. Uh-huh.
In jaz sem tudi zato, ker sem pač ob tem, ko sem delal s Petrom, spoznal še Aleksandra, Roka in Barbara. Mislim, mi to delo ni bilo težko. Stari Čeferin je legenda. Odvetniška pisarna Čeferin vendarle iz njega izvira, čeprav je tam zdaj 100 različnih odvetnikov, ki se po to blagovno znamko prodajajo. Ampak ta trenutek bi bil verjetno dosti bolj zanimiv, atraktiven Aleksander, ki je predsednik UEFE, kar je izjemno visoka funkcija v svetu biznisa in športa. Seveda, UEFA ima skoraj tak proračun kot država Slovenija. Ne? Ampak te biografije niso, jaz na njih ne gledam kot čist na instant robo, ne, da mora biti ta trenutek. Se on še ni končal niti mandata, ne, naj ga najprej konča, naj se stvari mečkem usedejo, pa potem pa, če bo imel to željo, z veseljem. Dobro, zdaj pa, kot si rekel, se naveličamo intervjujev, pa začnemo razmišljati, kaj pa, če bi se začeli. Pravzaprav prva slovenska kriminalka. Zato mora najprej človek ogromno kriminalk prebrati. Niti ne, zdaj vsem mečkem bi te popravil. Prva, recimo, bolj odnevna slovenska kriminalka, ne? Ker je, če boš šel na Wikipedijo gledati, mislim, da boš našel 32 piscev slovenski kriminalka. Okay. Prva je pa res, da so jo ljudje vzeli kot jezero. Na nek način enakovredno tem tujim. Jaz sem bral... Kaj vzor so norveški pisci? V bistvu je stvar je taka. Jaz sem kot v teh otroških, mladinskih letih bral ogromno Agate Christie. Ne? In Sherlocka Holmesa, sem pravil Arthurja Conan Doyle. To sem bral, potem sem bral še nekatere druge. Potem pa nekaj časa nisem bral kriminalk in sem se spet vrnil k njim kakšno leto, preden sem začel pisati jezero. Ne? Prav zanimalo me je, bral sem neki junak, Jack Reacher, zdaj sem neki filmi nastajal potem, ko sem v Himalaje, pa je kolega imel te špehe, štiri, take v amerikanščini napisane. Potem sem bral te neke skandinavske kriminalke, ki sem videl, da so zelo uspešne. In sem pač sklenil vzeti za neke vrste mušter to skandinavsko kriminalko. Ne? Ker sem se po svoje naveličil, da od nečesa sem moral živeti, moral sem vedeti, da bom moral prodati več knjig za to, kot sanik do takrat. Ne? Raznih svinjskih nogic ali bomo je in podobnega. In sem sklenil, da bom poskusil s kriminalkami. In? Nič, na mizo sem si dal od Nezba neko knjigo, takole, na svoji levi, miška je na desni, da ne bi pozabil, kaj delam, ker da me ne bi odneslo neko literaturo, ne, to je kriminalka. Ne. In sem sklenil, da bom moj junak tak, kot je njegov, ta Harry Hole. Se pravi, kriza srednjih let, alkoholik, ločen, bla, bla, bla. Sem to napisal že prva poglavja, potem se je pa to uprlo, to, ne, ta kliše ponavljati in sem temu svojemu Tarasu Birsi dal sicer neko alkoholno strukturo oziroma ozadje, ampak sem mu preprečil pitje s tem, ko ima nek težave z refluksom. In, tako da sem potem dobil dosti originalnega, junaka rahlo odmaknenega od vseh, ne, ker če ti ne moreš piti, se nonstop v Sloveniji srečuje z družbo, ko pa to počne med tem, ko se oni sprostijo, govorijo, blebetajo ti, ko je ten hladni računalnik, stojiš v kotu in to spremljaš. A kak zdaj, Agata Christie ima en krog ljudi, ki so vsi sumljivi, en bo pa na koncu storilec. To sem vzel jaz kot osnovo, ne? Ker skandinavska kriminalka tega nima takšne mere. Nezbojovi ti osumljenci padajo po potrebi. Ne? Ja. Celo Oslo je osumljeno in potem vsak je toliko enega vzame, ki ga potrebuje. Ne? To sem izdelal tako... Sem rekel, dajmo biti fair, dajmo bravcem možnost, da tudi sami ugotovijo, kdo je, in sem zaprl ta krok. Ne? Zato je tako, ko bereš, lahko začneš na osnovi nekih dogajanj, bolj ali manj koga sumiti? Jaz mislim, da je mojstrstvo Agate Christie to, da ko prebereš njene kriminalke do konca, si jezen sam na se, ker ti ni uspelo. Ne? Ker se ti zdi, da bi lahko. Ne? Ampak dobro, ti ponudi ravno toliko nekih indicev, da malo te zavaja, malo te zavaja. Tega me je bilo najbolj strah, da bo ljudje prej pogruntali
pač storilca v jezero, kot bi si ja želel, kar pa je približno tam v predzadnjem poglavju. Ne. Uh-huh. In sem tudi zato nekatere že napisane dele odstranil, ker je tam morilc nastopal večer. To je potem dodelava. Ja, najprej napišeš, potem pa, ko se soočiš z proizvodom, moraš tako narediti, da boš zadovoljen. Ta proces je hecen, ker je vsakič drugačen. Ne. Jaz sem takrat, ko sem pisal jezero, sem seveda zgubil tisto zaposlitev na Playboyu in sem potem se udinjal vsem živim in sem to delal dejansko v nekih urah nemogočih, tam zvečer, zjutri, ko sem pač lahko. Ne. In sploh ne vem, da bi imel zaradi tega kakšne težave. Ne. Kar nekako je padlo od mene. Zdaj, ko sem se pa lotil nadaljevanja, je pa zdaj pišem ta trenutek, pišem besno tretjo ali četrto verzijo že in šele zdaj mi je zalaufalo. Ne. Prej sem pa, bil sem v Sarajevo mesec dni junija na rezidenci pisateljski, tam sem imel stanovanje in sem delal res od jutra pa do večera to prvo verzijo. Potem sem se lotil septembra pisati drugo verzijo na osnovi te prve in ugotovil, da je prva za nič. Sem bil v Novem mestu na rezidenci en teden, delal res, sem tisti 14 ur na dan in ugotovil, ko sem se pelal nazaj z Novega mesta, da sem popolnoma. Zaluto. Ja, da sem pol knjige uničil s tem, ko sem nekaj spregledal in zdaj in sem pol sporočil svojim založbike iz Novega mesta, da te knjige ne bo za knjige sem. To je Boga. Ja. In ko sem to sporočil, potem sem si dva dni pauze privoščil in tretji dan začel spet delati in zdaj pa gre. Vločiti slabo na knjižnici. Kaj je lažje? Z nule začeti knjigo ali pa imeti napisano knjigo, pa ugotoviš, da si zalutal in jo delaš znova. Pravzaprav ta varianta se meni zdi, da že vendarle vse imaš, ja. Pa jo... Pa, ta druga je lažje, zato ker praviloma nikoli tiste, kar prvo pade od tebe, itak ni. Ne. Uh-huh. Samo enkrat se mi je zgodilo, da sem knjigo napisal zlahka in praktično v mesec dni, ko sem šel popravljati, prepričan, da je za nič ugotovil, da je v redu, pa še enkrat, ker nisem mogel verjeti, da je dejansko in je bila, ne. To je ta otroška. Kam izginila Brina. Uh-huh. Pri drugih knjigah so pa ti procesi rojevanja, carski rezi, kleščni porodi, vse. Kaj šteješ za najbolje prodajen svoj proizvod? Da, jezero. Jezero je daleč najbolj? Ja, mislim, da je češ 6000. Svinske nogice tudi niso bile slabe. Svinske nogice so bile v redu, zato ker so dobili nagrado Kresnik, ki se je takrat precej poznala, zdaj ne vem, če se še, mislim, da se še, no. Kresnik je pravzaprav na nek način pomenil eno verifikacijo pisatelja Tadeja Goloba. Jaz sem zelo vesel, da sem to nagrado dobil s svojim prvim delom, ne? Ker sem potem bil na nek način pomirjen in čeprav po tej nagradi ni bila nobena več. Sem dobil nek štempel, znaš, ne? Ki mora priti od zunaj tudi. Ne? Uh-huh. Pisatelj ima, jaz mislim, da vsak pisatelj se ukvarja z dvema nasprotujočima se bojema samo v sebi. Prvič je ta, da moraš biti strašno samokritičen, da kaj napišeš in drugič, da moraš biti strašno samozavesten, da sploh kaj pišeš. Ne, to sta dva popolnoma nasprotujoča si občutka. Ne. In zato je fajn, če vsak je to bi potrdilo, da to, kar delaš, je v redu. In jaz sem dobil s prvim in me po tistem kritike pač niso več toliko, ne vem, prizadele, kot bi me verjetno, če ne bi dobil te nagrade. Glede na opus, do sedaj narejen, imam celo občutek, da ste manj znan, kot bi človek pričakoval, morda zato, ker ste iz novinarstva prišli v to in vas še zmeraj eni smatrajo kot en novinar, ki se ukvarja s pisanjem. Ja, je. Nekaj je. Ja. Druga stvar je ta, da se niti ne družim s kolegi pisatelji, kaj dosti ne se prihajamo v stik in to. Kaj pomeni, da vas niso prav sprejeli nikoli, ali kaj? Je to? Mislim, vsake znova je ugotavljal na nek način podobno. Ne. Zdaj recimo je bil frankfurtski sejem, ker je cela delegacija Slovencev odšla gor, predvsem zato, ker bo Slovenija časna glavna gostja, 22 ali 22 ali kaj. Recimo, jaz sem imel lani najbolje prodajeno knjigo v Sloveniji, kritike so bile vse odlične, ni bilo slabe med njimi. Se nič ni spomnil. Ne, nihče ne čuti potrebe, da bi to jezero predstavil kot neki
no, kar bi Slovenci lahko, kar bi Slovenci lahko predstavili svetu. Ne. Neke zelo, grdo besedo bom uporabil, obskurne romane tiščijo naprej. Ne. Mi imamo nekaj avtorjev, znanih slovenskih pisateljev, ki so prevajeni v številne jezike. Kak je z vašimi deli? Jaz imam, nekatere stvari imam prevedene. Ne. Zlati zob, recimo ta mladinski postolovski romani v hrvaščini, v bulgarščini. Svinjske nogice so v makedonščini, bosanščini, Zlati zopet tudi v nemščini, zdaj izide ta mesec. To so neke te male stvari, ampak nihče med Slovenci, ne, pa se lahko toče bo prsi, kolikor se hoče, nikomor ni odzuni še ratalo. Ne. Na ta način, da bi dejansko od tega kaj imel. Da bi niti na nivoju recimo enega Vivega, ne, ki je uspel recimo ta srednjeevropski prostor navdušiti za svoje knjige, Ni Slovenca, ki bi lahko živel od pisanja knjig zaradi prevodov. Tadej Golob, upam, da sva na nek način predstavila pisatelja in novinarja Tadeja Goloba. Hvala lepa za gostovanje. Hvala tebi.